Kot so ugotavljali, je zagotavljanje kakovosti pri vseh procesih delovanja podjetja sistematično delo, ki službe za kakovost nenehno potiska v optimizacijo in prilagajanje vplivom znotraj in zunaj podjetij. Lahko rečemo, da dejansko vsa podjetja, ki so na tujih trgih, so prejemniki certifikatov sistema vodenja po mednarodnem standardu ISO 9001, kar pomeni, da morajo imeti tudi zaposlene ljudi na ključnih mestih. Ena od tem srečanja je bila prehod na digitalno poslovanje. Jaz mislim, da je to odvisno od vsakega posameznika oziroma od vsake organizacije posebej. Zelo lepo napredujemo, to na to kaže tudi vedno nova novelacija arhivske zakonodaje, tako da mislim, da smo na dobri poti. Gostje so delili svoje izkušnje in praktične primere, kako se digitalne tehnologije, umetna inteligenca, pametne tovarne in trajnostno upravljanje udejanjajo v praksi. Industrija 4.0, digitalizacija, vpeljava digitalizacije je precej zapletena stvar. In zato smo razmišljali o tem, kakšni profili bodo potrebni v prihodnosti in smo pogledali v 5 do 7 let v prihodnost in skupaj z različnimi podjetji in strokovnjaki naredili tole publikacijo Kompetence za tovarne prihodnosti. Dejan Gradišar z Inštituta Jožef Štefan se je dotaknil uporabe digitalnih tehnologij in umetne inteligence za optimizacijo proizvodnih procesov. Kakor si vemo, se digitalizacija že zelo uporablja v splošnem življenju vseh. V industrijo prodira malo bolj konzervativno, vendar tudi zelo konkretno. Brez njih zdaj težko poslovati konkurenčno, se pravi je to pač nuja za vse, ki pač sodelujejo na globalnem trgu. V sekciji za kakovost predvsem spodbujajo in pospešujejo dejavnosti za izboljšanje kakovosti izdelkov, storitev in procesov. Obenem povezujejo podjetja na področju kakovosti.